tole za nama je vse ta teka in jaz moram priznati najprej, da ne bom skrival naklonjenosti tej znamk. Jaz vam pa rekel, da tudi meni se zelo hitro leze pod kožo in me že pošteno zanima, kaj skriva tale teka. Če kaj ne skriva, je tole športen temperament, po čemer je znan sejat in to se zelo dobro vidi na tej tek. Polni ledger ometi, belo-črna kombinacija, hude feltne, nideni. V večini avtomobilov smo navajni, da je tale sprednja maska iz navadne črne plastike. Tale je pa glos črne barve in to je zame res lep detalj. Pa tukaj lahko vidimo tale raven plastičen sedato znak, kar pa nakazuje, da je ta avto opremljen tudi z radarskim tempomatom. Pa tele čudoviti polni ledger ometi ima tak ful dober detalj, tle piše tak namičkan Seat Lightning. Poleg tega pa tele spodne meglenke osvetlujejo Wing, kar pripomore k boljši osvetlitvi. Pa še ena taka mehna pozornost, tudi tale ogledala so meni ful lepa, ker so tako fino dvobarna, pa še tale LED linija tukaj poskrbi za svoje. Na zadnjem delu so pa meni najbolj všeč tele luči, ki imajo res lepe LED linije, pa tudi tale difuzor s temi srebrnimi dodatki ni švoh, čeprav tisto od Cupre s štirimi izpuhi je pa še malo bolj brutalen. Pri večini setov sem jaz bil navajen, da se v bistvu pretlažim kot pira prek znaka, ampak temu ni več tak in tukaj bi jih malo pohrajal. Spodje so dal kamero, katero bi tudi lahko skrilo znak, da ne bi nič umazane. Se pa tukaj vsaj odkupijo potem s pretlažnim prostorom, ki moram reči, da je kar velik, spet sva nametala samo par stvari, ampak zelo na grdo, tako da nekako si lahko predstavljate, koliko prostora je tukaj noter. Tale agresivne platišča pridejo pa do ta pravega izraza šele na stranskem profilu. Mislim, sam poglejte jo, men res zgleda brutalno dobra. Pa moram povedati tole, da ima tale Ateca paket opreme Excellence, ki ni v bistvu zunanjosti, ampak notranjost. Se pravi, tile sedeži iz Alcantare, ki imajo precej visoko bočno oporo, pa še cel kup tehnikali tukaj na sredinskem zaslonu. Če začnemo pri tem multimedijskem zaslonu, lahko pohvalim tale meni, ki ima res tako lepo grafično podobo, potem so pa tukaj še take zelo zanimive nastavitve, kot je tale off-road način, tudi če tale nima 4x4, čeprav je opcija. Potem imate tukaj športni prikaz, se pravi, kjer imate različne G-je, temperaturo, olja, ali pa če ste bili taki šparovčki, recimo za eko vožnjo. Če nadaljujemo pri tem delu, jaz moram povdariti, da lahko izberete tudi digitalne števce in se znebite teh analognih kazalcev. Volan je tipičen za skoraj vse modele setov, tukaj imate znak X, kar nakazuje Excellence. Tempomat oziroma radarski tempomat ima ročico tukaj spodaj, pri prejšnjih modelih brez radarskega tempomata pa je bilo v tem stikalu. Če nadaljujem pri centralnem spodnjem delu armaturne plošče, bi začel tukaj stale avtomatiko za samodejno parkiranje, to je klimatski del, pa imate tukaj dva USB priključka, tukaj bi bila plošča za brezžično polnjenje telefona, če bi bilo. Potem je tukaj tipka za zagon motorja brez ključa in nadaljujemo tukaj do tega vrtljivega gumba za izbiro voznih profilov od Eco, Normal, Sport pa Individual. Glede na to, da je tole SUV, ima res fin, visok sedalni položaj, črni strop notranjosti ti da mabel športen vides, kar bi bilo pa fajne, pa panoramska striha, tu bi jaz bral. Tudi zadnja dva sedeža sta oblečena v Alcantaro po sredini, kar pomeni, da vas bo res držali tudi v kakšnih malo bolj ostrih ovinkih. Pa še ena stvar, ki me je presenetla, je pa prostor tukaj na zadnji klopi. Tudi tukaj spodaj mi je zelo všeč, ker je zelo velika luknja, da lahko svoje noge še malo bolj stegnete in se tako še malo bolj udobno pelete. Pa tudi nad glavo je prostora čist zadost. Pa kakor sva lahko na hiter preštela, je ta avto opremljen kar 4 USB priključki za polnjenje telefona. Dva sta tudi tukaj zadi, pa še ena mrežca, da vam bo držala telefon med vožnjo. Tale Ateca pod pokrovom skriva 1,6 litrskega dizla s 110 konji pa z ročnim menjalnikom 6 prestavami, kar je v bistvu kar novost, ker so imeli prej večinoma po 5 prestav. Lahko pa doplačate tudi za močnejšega 2-litrskega dizla v kombinaciji z DSG-jem pa tudi 4-kolesnim pogonom. Tist je pa pol malo bolj zaresna zadeva. Tale Ateca se sicer pele zelo udobno, ampak je pa tudi malo bolj dinamična po naravi. Tako, temperamentna, kakor je že Primož prej rekel. To pa zato, ker je avto precej čvrst. Občutek na volano je res fin, pa tudi nagibanje je zelo mal. Ampak ni pa zaradi tega preveč trd. Še zmer v bistvu lepo blaži te grbine, pa malo slabše ceste pri nas. Tako da, en lep kompromis. Kar se tiče pa porabe, je pa precej odvisno od vaše vožnje, ampak gibala se bo nekje med 5 pa 6 litri. Pa tako, kot vsak novejši avto, je tudi tale Ateca lahko opremljena s številnimi asistenčnimi sistemi. Naprimer Lane Assist, pa tukaj Blind Spot Monitor, pa lihkar je šla ena M4-ka mimnaju.
Tako da med drugim je ta avto tudi zelo varen pa napreden. Na splošno pa se boste v Ateki vsi počutili precej domače, vsaj tisti, ki ste vsaj enkrat sedeli v kakšnem Volkswagenovem avtomobilu. Vse skupaj je zelo ergonomsko pa prijetno, pa tudi materiali so zelo mehki in prijetni na otip. Tale Ateka je opremljena tudi s samodejnim parkiranjem in midva ne moreva iz svoje kože in bova zdaj to probala. No, sedaj damo pa vzvratno, pa da vidimo. Tukaj me je zmer malo strah. Deluje. In ti je zdaj še kaj bolj prasla k srcu. Jaz moram reči, da dlje, ko jo gledam, pa tudi več časa, ko sem preživel z njo, bolj mi je bila všeč. In moram reči, da tale Ateka je res en super SUV. Avtocenter je res hvala za tale čudovit stroj. Vi pa subscribejte, pa se vidimo v naslednjem vlogu.